Uro, živjo. Lepo pozdrav, Nata. Tudi danes imaš za nas uganko. Res je, in danes bova časovni stroj zavrtela kar precej časa nazaj v vladavino rimskega prava. In sicer imava Rimljana, ki je na svoji smrtni posteli pisal oporoko. In vedoč, da je njegova žena noseča, je zapisal vanjo tole poved. Torej, žena naj dobi vsaj tretjino mojega premoženja, otrok pa dvakrat več, če bo sin, oziroma dvakrat manj, če bo hči. No, ker pa je narava želela, da bi se malce poigrala z ženo, je žena rodila dvojčka, in sicer prav sina in hčer. In ker najprej niso vedeli, kako bi to premoženje razdelili, so ji na sodišču ponudili tri možnosti. V prvi bi upoštevali prvi del te oporoke, brez besedice vsaj. Torej, žena bi dobila eno tretjino premoženja, ostalo pa bi razdelili med ostale dediče. Ja. V drugi interpretaciji bi prvi del oporoke brisali, upoštevali pa bi razmerja, ki si jih je Rimljan zamislil za svoje potomce. Torej, sin bi dobil dvakrat več od matere, hči pa dvakrat manj od nje. No, v tretji možni rešitvi pa so predlagali, da se vse premoženje razdeli na dva dela in se pri prvem upošteva oporoko takšno, kot je v primeru sina. Pri drugi polovici premoženja pa se upošteva oporoko takšno, kot je ob možnosti hčeri. In moje vprašanje za te je, katera od teh treh interpretacij je najbolj ugodna za ženo umrlega Rimljana? Žena dobi v prvem primeru eno tretjino premoženja. Tako je. V drugem primeru pa, če začnem deliti na tretjine, če dobi žena eno tretjino in če dobi sin potem dvakrat več, se pravi dve tretjini, je to že pravzaprav vse premoženje, deliti morava na manj. Ja, na manj, ki mora tudi hči dobiti nek delež premoženja. Ja. Torej, kako bi morala deliti? Deliti bi morala tako, da bo sin v resnici dobil štirikrat več od svoje sestre, torej 4:2:1. Tako bo dobil dvakrat več od matere, njegova sestra pa bo dobila dvakrat manj od nje. To pomeni, da deliva na sedmine. Tako je. Sin bo dobil 4 sedmine, mati bo dobila 2 sedmine in hči bo dobila 1 sedmino premoženja. Opaziš pa lahko, da to ni tako zelo ugodno za mati, kajti 2 sedmini je manj. Manj od 1/3. Tako je. Kaj pa v tretjem delu? Ja, v tretjem delu se premoženje razdeli na polovico, se pravi 50%. V prvem primeru dobi mama 1/3 in sin dobi 2/3. Tako je. V drugem primeru pa pravzaprav dobi mama 2/3, žena 2/3 in hči 1/3. Tako je. Kar pomeni, če to izračunam, pravzaprav žena dobi polovico celotnega premoženja in to pomeni, da se je pravzaprav najbolj splača tretja delitev. Tako je, tretja interpretacija je za njo najbolj ugodna. Uroš, hvala lepa za to res uporabno uganko. Ja, zelo je uporabna, sploh če živiš v vladavini rimskega prava.